Kje imamo v Evropi najnižjo ležečo jedilnico? V Sloveniji. Podzemni muzej premogovništva v Velenju, petem največjem slovenskem mestu, se ponaša z najnižje ležečo jedilnico v Evropi. Ob ogledu muzeja vam pristno rudarsko malico postrežejo kar 160 metrov pod zemljo. Jedilnica je dolga približno 15 metrov, v njej za 12 mizami lahko obeduje 48 ljudi. Ali ste vedeli, da netopirji v Ljubljani naredijo veliko dobrega? Netopirji sodijo med ogrožene živalske vrste, na katere vplivajo številni nevarni dejavniki, kot je uničevanje netopirskih zatočišč, na primer uničevanje gozdov, osvetljevanje in uničevanje krajinskih elementov, ki so pomembni za življenje netopirjev. Zaradi tega so bile v krajinskih parkih po Ljubljani leta 2015 nameščene netopirnice, kjer netopirji lažje najdejo možnosti za kotenje mladičkov. Niso nevarni, prav nasprotno, naredijo zelo veliko dobrega. Njihova glavna hrana je mrčes, zato zmanjšujejo število komarjev v naši okolici. Netopirsko guano pa je tudi odlično gnojilo za rastline. Buden kot žirafa. Ste že slišali izraz buden kot žirafa? Verjetno ne, a ga brez skrbi lahko začnete uporabljati. Medtem ko povprečen človek na dan potrebuje 8 ur spanja, žirafa vsak dan spi komaj 1,9 ure. Nespečni so tudi sloni, ki spijo 3,3 ure, in ovce, ki potrebujejo 3,8 ure spanja. Več spanca potrebujejo naši bližnji sorodniki šimpanzi, ki jim zadostuje šele 9,7 ure spanja na dan. Mačke, ki jih imamo običajno za največje zaspanke, potrebujejo 12,1 ure. Njihovi veliki divji sorodniki tigri pa 15,8 ure. A to ni nič v primerjavi s hladnokrvnim pitonom, ki vsak dan prespi kar 18 ur.